Letos poleti sem se odločila, da štopam na morje. Ustavil mi je Emil, moški star 59 let, in spominjal me je na mojega starega strica, ki se vedno dela bolj pijanega kot je in se slabo heca. Ko sva se peljala skozi Divačo, mi je Emil povedal, da se je tam rodila Itarina. To je Divača. Itarina je bila prva slovenska filmska zvezda. To je Itarina. To je Itarina s klobukom. To je Itarina z majhnim belim psičkom, nagajivim nasmeškom in avtogramom Itarine. Emil je pokazal v smeri, v kateri stoji njen kip. Emil mi je povedal, da se je Itarina rodila leta 1907, enako kot John Wayne. Ko je bila Itarina stara 16 let, jo je na lepotnem tekmovanju opazil nemški producent in jo povabil na filmsko avdicijo v Berlin. Tja je odšla brez maminega privoljenja in avdicijo uspešno opravila. Emil me je vprašal, če sem bila pri 16 tudi jaz tako pogumna. Jaz pa sem pomislila, ali sem si sama kdaj česa tako želela. Emilu nisem odgovorila in on ni ponovil vprašanja. Emil je rekel, da je Itarina igrala v več kot 30 filmih. Na IMDb-ju piše, da jih je posnela 19. Njen najuspešnejši film je bil Erotikon, kjer je odigrala glavno žensko vlogo. Svojo uprizoritvijo Andreje je v prizorih strasti in emocij pa je spravila v zadrego takratno konzervativno javnost. Tako je v 20 letih prejšnjega stoletja izgledala erotika. Emil ima doma znamko s podobo Itarine iz leta 1996, ocenjeno na 100 sit. Doma ima tudi znamko iz istega leta, ki upodablja Škocjanske jame in je ocenjena na 55 sit. Leta 1931 je Itarina dobila ponudbo za 3-letno pogodbo v Hollywoodu. Njen zaročenec, Miodrag Đorđević, študent elektrotehnike iz Beograda, je takrat postavil ultimat: Hollywood ali jaz. Emilju sem rekla, da se mi to ne zdi prav, čeprav sem Miodraga razumela. Emil ni razumel dileme. To sta Miodrag Đorđević in Itarina na njun poročni dan. Po poroki sta se preselila v Beograd. Itarina je potem zaigrala še v 6 filmih, vendar njena kariera ni bila več ista. Ne vem, ali sem razmišljala o znamkah ali o tem, kako pogosto je Itarina sanjarila o življenju, ki bi ga lahko imela, ko se je Emilu pokvaril avto. Kasneje se je Itarina preselila v Budvo, kjer je morski zrak blagodejno vplival na njeno astmo. Tam je živela do smrti. Do morja tistega dne nikoli nisem prišla. Naš je život sreča ili za trenutkom jednog divnog sna bolno čezne moja duša sva, otkud se svakim srce moli, jer hoće da ljubi i da voli. Rekli su mi da su sve to laži, nema sreće, zaludi je ne traži, neću to da primim ni da shvatim, ja hoću da volim pa i da patim.